Zakaj je čas za novo trajnostno prehransko politiko? V čem je problem? Varne meje zmogljivosti našega planeta smo ljudje presegli na naslednjih področjih. Pri rabi tal, pri upadu biotske raznovrstnosti, pri podnebnih spremembah, porušenosti dušikov in fosforja okrog. Varna meja zmogljivosti našega planeta, ki se nanaša na porabo vode, morda še ni presežena, a novejše raziskave kažejo na to, da smo tudi na tem področju že zabredli v območje negotovosti. Kmetijstvo pomembno prispeva k preseganju vseh že preseženih varnih mej zmogljivosti našega planeta. Pri upadu biotske raznovrstnosti nosi kmetijstvo približno 80% odgovornosti. Kmetijstvo nosi vsaj 85% odgovornosti za porušena dušikov in fosforjev krog. Na globalnem nivoju je za približno 80% deforestacije odgovorno kmetijstvo. Kmetijstvo nosi približno 84% odgovornosti za prekomerno porabo vode. Kmetijstvo nosi približno 25% odgovornosti za podnebne spremembe. Kmetijstvo ogroža varne meje zmogljivosti našega planeta bolj kot fosilna goriva. Ampak kmetijstvo je za preživetje človeštva nujno. Treba je ugotoviti, kateri del kmetijstva je najbolj neracionalen, kateri sektor kmetijstva škoduje planetu in prehranski varnosti hkrati. Kot bomo videli v naslednjih diapozitivih, je živinoreja odgovorna za zelo velik delež okoljskega vtisa evropskega kmetijstva, hkrati pa zaradi potratnosti krmljenja rejnih živali s poljščinami ogroža prehransko varnost. Živinoreja nosi 78% odgovornosti za nezaželjen vpliv evropskega kmetijstva na izgubo kopenske biotske raznovrstnosti. Živinoreja nosi 73% odgovornosti za nezaželjen vpliv evropskega kmetijstva na rušenje fosforjevega in dušikovega kroga. V Evropski uniji živinoreja zavzema 65% kmetijskih površin. Živinoreja nosi 55% odgovornosti za nezaželjen vpliv evropskega kmetijstva na prekomerno porabo vode. Živinoreja nosi 81% odgovornosti za nezaželjen vpliv evropskega kmetijstva na podnebne spremembe. Iz vsega tega je razvidno, da živinoreja ogroža varne meje zmogljivosti našega planeta bolj kot fosilna goriva, saj uporaba fosilnih goriv ne vpliva na toliko različnih varnih mej. Če še enkrat pomislimo na vse prej omenjene številke o evropski živinoreji in če upoštevamo še to, da živinoreja k prehrani Evropejcev doprinese približno 29% kalorij, ugotovimo, da je okoljski odtis živinoreje disproporcionalno visok, močno previsok. Enako velja za globalni nivo. Živinoreja na globalnem nivoju k prehrani ljudi doprinese 18% kalorij, njen okoljski odtis pa je disproporcionalno visok, močno previsok. Pripomniti pa je treba še to, da zaradi uporabe poljščin v prehrani rejnih živali v resnici današnja živinoreja k prehrani ljudi ne doprinese nič kalorij in beljakovin. Za prehransko varnost je škodljiva. Evropska živinoreja ne temelji na pašnikih, pač pa na krmi, ki raste na orni zemlji. Na orni zemlji je veliko bolj učinkovito pridelovati hrano za prehrano ljudi, kot pa krmo za prehrano rejnih živali. Le približno tretjina krmnih poljščin se pretvori v živila živalskega izvora. Približno dve tretjini krmnih poljščin pa živinorejci izgubijo zaradi intrinzične neučinkovitosti reje toplokrmnih živali. Te izgube poljščin v živinoreji so ogromne. Količina teh izgub je mnogo večja od količine užitne odpadne hrane, ki jo proizvedejo gospodinstva in gostinstvo. Živinoreja torej na neviden način mnogo bolj intenzivno meče hrano v smeti kot pa potrošniki. Rejne živali v Sloveniji pojedo dvakrat več žit kot ljudje. V Evropi je stanje približno enako. Kaj bi se zgodilo, če bi na globalnem nivoju vsi postali vegani? Prehrana brez živil živalskega izvora bi potrebo po kmetijskih površinah zmanjšala za 76%, potreba po orni zemlji bi se zmanjšala za 19%, prehranski ogljični odtis bi se razpolovil. Razpolovil bi se vpliv kmetijstva na eutrofikacijo voda, poraba vode v kmetijstvu pa bi se zmanjšala za 19%. Seveda bi nam to zelo koristilo tudi pri ohranjanju biodiverzitete. Ker bi to bilo odlično za naš planet in za prehransko varnost hkrati, mora pri spreminjanju prehranskih navad ljudi začeti sodelovati tudi država. Smiselno bi bilo razpoloviti priporočen vnos živil živalskega izvora do leta 2020.
Za ta ukrep imamo definitivno dovolj primerov dobre prakse iz tujine in ga lahko državni organi uvedejo že letos. Eden od primerov dobre prakse iz tujine je Planetary Health Plate 2019, v katerem so živila živalskega izvora od 2-3x manj zastopana kot v zadnjem slovenskem zdravem prehranskem krožniku iz leta 2009. Postopno preusmerjajmo okolju škodljive kmetijske subvencije iz živinoreje in živinorejske krme v pridelavo trajnostnih pridelkov rastlinskega izvora med leti 2020 in 2030. S tem se strinjajo tudi mladi za podnebno pravičnost. Ključno naj bo umikanje subvencij iz industrijske živinoreje in iz pridelave krme zanjo. Smiselnih ukrepov je še veliko, a da v tem videu ne bomo naštevali vseh, naj omenimo le še to, da bi bilo smiselno čim prej ukiniti industrijsko živinorejo. Tudi s tem se strinjajo mladi za podnebno pravičnost. Več informacij najdete na povezavah na zadnjem diapozitivu. Delite video, če vam je všeč in ne pozabite komentirati. Video sva pripravila Matevž Jeran in Nuša Pevc.